koliko pričakujete, koliko kresov bo v bistvu se prižgalo zdaj med prvomajskimi prazniki? Ja, mi ocenjujemo okrog 200 kresov, ti, ki bo jih nam prijavili, pa tudi sigurno en del takih, ki bodo zakurili in si bi rekel čisto zasa in v enem ožjem prostoru in niti ne bojo to prijavljali. Aha, se pravi, lahko rečemo koliko? 300 kresov cirka na obali? Najmanj 300. Torej prihajajo prvomajski prazniki, vemo, številni se bodo odločili za kresovanje, tudi doma. Kot prvo, kakšen je postopek, da je kresovanje varno od tega, da morajo v bistvu vam prijaviti kres? Ja, najprej je potrebo izbrati primerno mesto, da ne ogroža okolice oziroma objektov. Kurjenje treba pri nas prijaviti. Ko se postavlja kurivo in kurilni material, je potrebno vedeti, da se ne sme kuriti stvari, ki povzročajo strupen dim, plastiko, vnetljive tekočine in tako naprej. Prav tako se ne sme kuriti, če je vetrovno. Ko se nekje pristopi k samim kurjenjem, treba ogenj nadzirati, predvsem, da se mu ne približujejo otroci in da ne kašne prije do kašne nesreče. In predvsem po zaključku kurjenja ne pozabi, da treba žerjavico pogasiti. To se lahko naredi z vodo ali pa z zemljo. Seveda pa je potrebno upoštevati tudi zlato pravilo. To pa je, da alkohol in ogenj nikakor ne sodita skupaj.